No, bomo poskusili rešiti naloge linearna funkcija 1, pa začnemo kar pri prvi nalogi, ki pravi, računsko določi presečišče funkcij y je 4x minus 2 in y je minus 2x plus 4. Zdaj, če bi to lahko reševali grafično, bi narisali te dve funkciji. Pri prvi vidimo, da je n enak minus 2, to je začetna vrednost, in smerni koeficient je 4. Torej, pri minus 2 funkcija seka y os, gremo za eno v desno in za toliko kot je k, zdaj je 4, torej plus 4 gor. To je tukajle in naša funkcija bi bila od te do te točke takole skozi. Potem narišemo še drugo funkcijo. Tukaj je n enako 4 in k je negativen, minus 2. Torej pri 1, 2, 3, 4 seka to je os. Če gremo eno sem, bi mogli iti za 2 dol, je to tukaj. In bi funkcija šla takole dol in vidimo, da je tukaj presečišče. Nekje približno 1, 2 sta koordinati. Vsekakor presečišče bomo na koncu določili z x in y koordinatom. Ampak to je grafično reševanje, tukaj pa naloga izrecno zahteva računsko. Zato rečemo, da je ta y isto kot ta y. Torej, y je y. Namesto prvega y napišemo tole, 4x minus 2, namesto drugega y napišemo to, minus 2x plus 4. Zdaj damo x na eno stran, številke pa na drugo stran. 4x ostane tukaj, minus 2x se spremeni v plus 2x, na drugi strani je 4, minus 2 na drugo strani je plus 2. Dobimo, da je 6x enako 6, delimo vse skupaj za 6 in dobimo, da je x enako 1. Tako kot na skici vidimo, da je presečišče približno pri enki. To je šele x koordinata, zdaj moramo izračunati še y. Lahko vstavimo ali v to, prvo ali v drugo. Recimo, da vstavimo prvo. Y je 4 krat x minus 2, 4 krat 1 minus 2, je 4 minus 2 je 2. In tudi, če bi vstavili drugo, y je minus 2x plus 4, torej minus 2 krat 1 plus 4, je to skupaj minus 2 plus 4, in je to skupaj enako 2. In naše presečišče je 1 in 2. To je naša prva naloga iz lističa linearna funkcija 1. Gremo zdaj k drugi nalogi. Ali točka C s koordinatami 2 in minus 1 leži na grafu funkcije f od x je minus 2x plus 3. Piše nalogo reši računsko. Se pravi, zopet ne velja samo, da to funkcijo narišemo. Vidimo, da je začetna vrednost 3, k je minus 2, torej 1, 2, 3, tukaj skozi gre točka, če bi šli za eno sem, bi šli za 2 dol, gre tukaj skozi. Naša funkcija je takole. Potem bi lahko narisali točko 2, 1, to je tukajle. In zdaj je vprašanje, 2 minus 1, pardon, 2 in minus 1 je tukaj in vprašanje, ali ta točka leži, tako na oko se zdi, da točka C ne leži. Zdaj pa računsko. Najprej označimo prva koordinata x in druga y. In tukaj mora ležati. To pomeni, da morata x in y, ki je hkrati f od x, to isto, ustreza temu pogoju. In zdaj bomo v to enačbo y je minus 2 krat x plus 3 vstavili koordinate za x2, za y minus 1. Torej, minus 1 je minus 2 krat 2 plus 3, torej minus 1 je minus 4 plus 3, minus 1 je enako minus 4 plus 3, to je minus 1. Kaj ugotoviva? Da je to res. To pomeni, da ta skica ni dosti natančno narisana.
računsko smo dokazali, da ta točka 2 minus 1 ustreza temu pogoju. Je res. Recimo, če bi imeli točko D s koordinatami 2 in 1, bi zopet stavili x pa y v to noter. Kaj bi dobili? Se pravi, enačba y je minus 2 krat x plus 3. Dvojka je za x, torej minus 2 krat 2 je minus 4 plus 3. Enka za prvega. In kaj ugotovimo? Da tukaj piše, da je 1 minus 1, ker to ne drži. Ker to ne drži, pomeni, da ta točka ne leži, medtem ko tukaj, ko je pa veljalo, pa pomeni, da točka leži na grafu funkcije. Poglejmo tretjo nalogo. Določi smerni koeficient premice in premica je 2x plus 4y minus 8 je enako nič in napiši enačbo vzporednice k dani premici, ki seka os y v točki minus 3. Zdaj, če seka os y, v bistvu vemo, koliko je mali n. To je začetna vrednost. In ta točka, lahko rečemo tudi, da ima koordinate x je nič, y je minus 3, ali pa če si kar napišemo n je minus 3, oboje bo pravilno. Zdaj, če hočemo narisati vzporednico, potrebujemo k. K pa je najlažje razbrati iz eksplicitne oblike enačbe. To pomeni, da moramo zdaj to enačbo zapisati v eksplicitni obliki. To pomeni, da bomo najprej 4y pustili tukaj, damo na drugo stran in dobimo. 4y je minus 2x plus 8. Ker pa nas ne zanima, koliko je 4y, ampak y, zdaj delimo vse člene z 4 in dobimo, da je y enako minus x polovic, se dvojka pa štirka pokrajšata z 2, pa dobimo 1 polovico, kar je isto kot y polovic, plus 2. To pomeni, da je smerni koeficient naše funkcije k enak minus 1 polovica. Če bi to narisali, bi bilo zdaj tako. Pri 2 gre skozi, če gre za 1 v desno, gre za 1 polovico dol, bi bila funkcija nekako takole. In vzporednico, ki mi iščemo, je pa tole. Tako. Samo zdaj moramo mi računsko poiskati vzporednico. Vzporednica pomeni, da ima isti k. Se pravi, tudi ta bo imela minus 1 polovica krat x plus n. Zdaj, če smo tukaj se spomnili, da je ta n minus 3, bi lahko ustavili. Y je minus 1 polovica krat x minus 3 in je naloga že rešena. To zato, ker je podana ta točka, ki je hkrati začetna vrednost. Če se tega ne spomnimo, moramo pa vedeti, da je x koordinata nič in y 3, minus 3, bi pa v to enačbo ustavili. Za y rečemo minus 3 je minus 1 polovica krat x je nič plus n. In ker je to nič, zopet dobimo, da je n enako minus 3 in naša enačba kot prej minus 1 polovica x minus 3. Tako. Gremo pogledati četrto nalogo. Tukaj pa moramo narisati množico točk, ki zadošča pogojev. Na eni strani mora biti x večje ali enako od minus 4 in manjše od 2. Na drugi strani pa mora biti y večji od 2. Bomo narisali koordinatni sistem najprej. Ko označimo, da je to x, to y os, označimo nič, označimo enoto na x in y osi. In zdaj gremo najprej x iskati. Bomo to narisali vijolično. Se pravi, x so med minus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 in minus 4 je zraven. Pa do 2, to je tukaj. Dvojka ni zraven, zato bi bila tukaj puščica.
Če razširimo to na ravnino, tukaj rata polna črta, ker je zraven, tukaj, ker ni zraven, je pa črtka na črta. In za prvi del je rešitev tole. No, potem pa naredimo še za drugi del. Y je večje od 2. 2 je tukaj, ker je strugo večje, je tukaj puščica in tukaj črtka na črta. Ne? Takole. Večje, to pomeni, da je vzgor. No, zdaj pa pogledamo, kje se rumena in vijolična črta sekata. Tam je naša rešitev. Se pravi od tukaj, tukaj črtka na črta, tukaj tudi črtka na črta in ta pravokotnik, ki se nadaljuje v neskončno, je rešitev četrte naloge. Gremo pogledati peto nalogo. Peta naloga pa pravi, določi odseka na x in y osi, se pravi ničlo in začetno vrednost. Če se spomnimo, kaj je to, a ne? Odsek na x osi je ta točka, ki se hkrati imenuje ničla. To točko lahko označimo z n kot ničla in ima, vidimo, da x koordinato nek m, to z malim m označimo, y je pa nič. Ta točka je pa začetna vrednost. Tukaj pa velja, da je to točka, ki ima koordinato x nič, ono pa mali n. V bistvu n in m sta odseka na x in y osi od neke funkcije. Zdaj, to nam bo najlažje, če zapišemo dano funkcijo, v tem primeru 2x minus 4y plus 4, je enako nič, to je implicitna oblika, če mi to zapišemo v odsekovni obliki. Odsekovna oblika je pa x lomljeno z m plus y lomljeno z n je 1. To pomeni, da bomo za začetek dali to štirko na drugo stran, pa dobimo 2x minus 4y je enako minus 4, ker nočem minus 4, ampak enko moram deliti vse skupaj z minus 4, vse člene, tukaj se pokrajša in dobim minus x lomljeno z, oziroma x lomljeno z minus 2, ne bo kar tako, minus pa minus je plus, pa se štirke pokrajšajo y, je enako 1. Zdaj, če bi to napisali samo kot y enin, že vidimo, da je m enako minus 2, n je pa enako 1. Se pravi, številka pod x-om je odsek na x osi, n je pa začetna vrednost odsek na y osi. Poglejmo še šesto nalogo. Zapiši enačbo premic skozi točki A, 2 in 5 in točka B, 3 in 4 v vseh treh oblikah, torej v eksplicitni obliki, implicitni obliki in segmentni obliki. To so vse tri oblike. Eksplicitna je y je k krat x plus n, implicitna je ax plus by plus c je nič, se pravi vse na eni strani, segmentna ali odsekovna je pa ta x deljeno z m plus y deljeno z n je 1. Če imamo dve točki, si najprej izračunamo smerni koeficient po formuli y2 minus y1 lomljeno z x2 minus x1. Zdaj, prvo je prva točka, x1, y1, druga. Tudi če bi obrnili, bo isto prišlo. Vseeno je, kaj damo za prvo, kaj za drugo točko. y2 je 4, y1 je 5. x2 je 3, x1 je 2. In je to minus 1 enina in je to minus 1. Takole. Na drugi strani pa imamo zdaj, iz tega dobimo k,
in imamo eksplicitno obliko y je minus 1 krat x plus n. Manjka mi še n, zato bom vstavila eno točko, pa recimo kar prvo. Se pravi, za x bom vstavila 2, za y 5. 5 je minus 1 krat 2 plus n in dobim 5 je minus 2 plus n. Dam minus dvojko na drugi strani je 5 plus 2 in dobim n je 7. Eto. In imam eksplicitno obliko naše funkcije. Y je minus 1 krat x ali pa samo minus x plus 7. Zdaj moramo pa iz te oblike dobiti implicitno, to pomeni, da dam vse na drugo stran. Minus x na drugo stran je plus x, y je že tam je plus y, pa še minus 7 je nič, to je implicitna oblika. Za segmentno pa pustimo x in y tukaj, 7, ko damo na drugo stran, ker nočem 7, ampak 1 delim za 7 vse skupaj in dobim x sedmin plus y sedmin je enako 1. Eto. In to je naša segmentna oblika in naloga je rešena.